hvala vam, ker ste si vzeli čas. Hvala vam za povabilo. Milijon tematik imava na voljo. Pomejen čas. Upam, da bom v kakšno korist pri tem. Ja, jaz mislim, da boste. A bi lahko začela s tem, kje vidite vi vrednost sploh filozofije, pa verjetno je to povezano s tem, zakaj ste se odločili za to pot? Ja, mislim v filozofiji se mi zdi, da vlada en predsodek, da je to neka disciplina, ki se ukvarja z nekimi zaprašenimi, starimi vprašanji, v zvezi s katerimi se nič ni spremenili, ker ni prišlo do nobenega napredka, do nobenega preskoka, ne, da se vedno vračamo nazaj k enim istim stvarem. Po eni strani je to res, ampak ima to en svoj čar. Ne? Mislim, se vračamo k večnim vprašanjem, ne? Imamo nek svoj delež na večnosti. Ampak po drugi strani pa mislim tudi ta predstava filozofije kot neke dolgočasne, zaprašene znanosti. Pa neuporabne celo. Tem bi se dali sploh veliko še povedati. Ne? Mislim po mojem najdlje možno od resnice, mislim, ta predstava. Mislim, da filozofija je en najbolj razburljivih poklicev, kar jih je možno imeti. Mislim, se pravi, na eni strani imate dejansko ta večna vprašanja, katerim se vračajo, na drugi strani pa je mene v bistvu bolj vedno fascinirala neka operativna, filozofska operacija. Mislim, to mi je recimo tudi pri Nietzscheju blizu. Mislim, skratka, ne sem toliko, da se ukvarjam z nekimi bistvenimi tematikami, ampak da v bistvu odkriješ filozofijo na nekem terenu, kjer je ni še noben. Ali pa, ne vem, se spomnim, v nekem trenutku sem začel pisati o Alanu Fordu s tem znamenitem stripu, pa niti ne na nek način neke preprosto analize, ampak sem začel peljevati neke stroge filozofske pojme okrog tega, recimo nek aristotelski pojem privacije. Privacija, to je v bistvu, ukvarjal sem se takrat s temo neumnosti. Privacija je recimo tisto, kar nečemu manjka, da bi bilo to, kar bi moralo biti. Naprimer, jaz sem zelo kratkoviden človek bil, ne, se pravi, kratkovidnost je privacija vida, naprimer. Ne. Na podoben način se recimo neumnost tradicionalno obravnavali kot neko pomankanje uma, ne? Se pravi tisto, kar manjka, da bi postal to, kar je. Ne? In sem gotovil, da Alan Ford je pa recimo nek strip, ki je strip odpadkov, smeti, nekih zakoti, nekih bivajočih privacij. In ko sem začel okrog tega napletati, se ustvarila tam neka filozofija, z neko svojo notranjo dialektiko, z neko svojo notranjo strukturo. To mene izziva najbolj pri filozofiji. Da dejansko filozofijo na nekih nepričakovanih mestih lahko, praktično iz česarkoli na nek način lahko ustvariš. Ne? In ima nek, bi rekel, izziv filozofije, ste me vprašali, eno blazno širino ima filozofija. Ne? Mislim, skratka, ima od nekih tem, ki so tradicionalno njene, bit kot bit, ontologija, ne? Mislim, do neke refleksije politike, do neke refleksije znanosti, do neke refleksije umetnosti. Ne? In vse to združeno v neko celoto, to širino je na nek način treba imeti. Ne? In to se mi zdi, da tudi da potem ljudem, nekaterim, jaz se ne štem med tiste filozofe, ki ima neke univerzalne odgovore na vse. No? Mislim, nisem univerzalni filozof, ki je rad pameten glede vsega, ampak to širino pa moraš imeti kot pogoj, da sploh si filozof. No? Mislim, skratka, da delaš na enih različnih terenih, ne? Od neke zgodovine filozofije do nekih vprašanj aktualnosti. Ne? Nietzsche, ne? Zakaj sem se v bistvu, sem me po Nietzscheju že sprašvala, če nisva do tja prišla? Danes ne, ampak v mailu sva ga omenila. Ja. Mislim, Nietzsche pa je v tem pogledu, no, avtor, s katerim sem se največ ukvarjal, ki je sploh fascinanten, ne? Res najdlje možno od neke dolgočasnosti. Mislim, tukaj se pa v bistvu izmenjujejo neka vprašanja mišljenja, življenja, dejanja, vse skupaj povezano v eno celoto, vprašanje moči in tudi neke intervencije, ne, v to polje. Ne. Ker si filozofijo si doskrat predstavljam, pravim, kot neko razglabljanje in tako dalje, ampak vplivi filozofije so tudi ustvarili civilizacijo. Ne. Vzamete platonizem, kaj je imelo še večjo, bi rekel, nek vpliv, no, kot Platon, Aristotel. Mislim, ne vem, moramo posegati že za figurami, kot so Jezus Kristus. No. Mislim da lahko to iznačimo. Skratka. Kako pa se je začela v bistvu sploh ta veja mišljenja v naši civilizaciji ali pa vrsti, ne? S kakšnim vprašanjem?
Če lahko mogoče s tem začnemo, z nekim temeljem, ker napadla sva prej, da v družbi se tretira to zadnje čase ali pa mogoče niti ne zadnje čase kot neka neuporabna stvar. Dostakrat se reče, kaj ti filozofiraš? Ne? Nekaj počneš, kar ni uporabno, kar nima vrednosti. Ne? Mogoče lahko to napadeva, ker ste glih stare Grke omenili, pa pol greva do teh nemških klasičnih filozofov. Ja. Glejte, zdaj, prvotna vprašanja filozofije, mislim, težko je zdaj točno določiti, to je zdaj Parmenica, je to zdaj Platon, ali je to, ne vem, Anaximander prej že, ne, mislim pač, začel se z nekim vprašanjem po praizvoru, ne, se pravi, in kasneje v bistvu pri Parmeniju do vprašanja biti, ne, se pravi, kaj je tisto, kar na nek način svet vzdržuje izven niča, ne, mislim. Zakaj nekaj je, namesto ne? Ja, to se kasneje pri Leibnizu, ne, se to vprašanje skristalizira, ki ga je Heidegger potem v bistvu postal za temeljno vprašanje metafizike, zakaj bivajoče in ne raje nič, ne. Zdaj so pa potem še druge poti, ne? Mislim, zdaj nekateri filozofi bi rekli, da v bistvu to je še zmeraj malo nekje na meji z kakšnim Ahnotepom in njegovim monoteizmom, se pravi, eno je, eno biva in da se v bistvu filozofija ravno s to paradoksalno vključitvijo nebivajočega upelja, se pravi, pri Platonu v znameniti dialog Sofist, ne? Kjer se to zgodi. So pa potem še posem neka druga, ne? So pa potem, ne vem, nekaj vzpostavljene neke etične vprašanja, sploh za vprašanje dobrega pri Platonu, ne? Mislim, potem kasneje neka sistematika pri Aristotelu, ki pravzaprav, bi rekel, postavi temelje za vse znanosti, ne? In kasnejše, ne? Kot vprašanje, kje se filozofija začne? Ja, nekje tam v antiki se vse skupaj začne. Ja? Mislim, in kar se pa tiče uporabnosti, ne? Tega problema, ne, s katerim smo filozofi pravzaprav ves čas malo soočeni, čemu pa to služi, pa to ne. Ja, tu pa je treba malo po Nietzscheju posežiti, mislim, že mogoče v izhodišču, čeprav se on nanašal tudi na to antično dobo, ne. Mislim, da v bistvu filozofija sploh ne more upravljati svoje naloge, dokler se upira na to, kar bi on imenoval neko suženjsko moralo uporabnosti, čemu lahko služim, nečemu zunanjemu moram služiti. Ne. Filozofija mora izhajati iz neke absolutne samoafirmacije. Druge stvari se morajo upravičevati pred filozofom, kot nekim vrhom civilizacije. Ja, lejte, je imel to neko megalomanijo vedno v sebi, ampak na en način je mogoče to res, da moramo to perspektivo malo spremeniti. Ne? Mislim, pač imeti v sebi neke te nadutosti. Ne? Mislim, skratka, kot sem rekel. Ne? Ja, v bistvu začela sva pri Grkih, pa začetku te veje, pa potem vi ste se začeli ukvarjati z nemškimi filozofi, ali pa predvsem Nietzschejem, kot ste omenili. Zakaj? Jaz sem v bistvu začel s Heideggerjem. To je v bistvu ta ontologija, to me je strašno privlačilo, se pravi bit kot bit, vprašanje bit, ki sama ni nič bivajočega in tako dalje. Mislim, dosti zanimivo, ker sem prišel prek Nietzscheja v neko, rekel, povsem nasprotno smer, ker se mi zdi, da je vprašanje, mislim, ker je bit kot taka, morda se mi pojavlja celo kot možnost, da je samo nek efekt govorice, kot bi Nietzsche to postavil. Ne. Mislim, spet govorim kakšen razpon, pravzaprav to ima. Z Nietzschejem sem vedno nekako sprot soočen. Nietzsche je nek avtor, ki se v bistvu vsi že v gimnaziji z njim na nek način srečujemo. Ne. Mislim, zdaj, na srečo bom rekel, jaz nisem bil med tistimi, ki bi Nietzsche za nekega sopotnika že tako vzeli. Zelo številni ljudje imajo to, mislim, pa ni s tem nič narobe, mislim, na nek način kot nek priročnik za življenje, ne, ga jemljajo. Mislim, hkrati pa jaz mislim, da to mogoče ni najboljše. No. Mislim, da pri Nietzscheju je neko tveganje sploh njegovega branja v nekem smislu nekega priročnika življenja. Mislim, da na ta način v bistvu kar precej pri njem zgubimo. Ne. Zakaj sem se pa začel z njim ukvarjati? To je dosti strateško vprašanje. No. Bom rekel, mogoče v bistvu to tudi koristno nekako razložiti, nek prerez, bi rekel, novejše filozofije. Zelo velik del
sodobne filozofije, tiste, ki se imenuje postmoderna, se pravi poststrukturalizma, govorim tukaj o avtorjih, kot so recimo Deleuze, Foucault, deloma tudi Derrida, je prav v Nietzscheju videl neko svoje izhodišče, ki ga je zelo strogo zoperstavil Heglovski dialektiki. Skratka, da z Nietzschem ne bi prišlo do nekega preloma z Heglom, kot do takrat neko dominantno formo filozofiranja. In v Nietzscheju so videli potem nek ta res, ne, kjer ne bi se vse skupaj premaknilo. Zdaj, kot veste, obstaja pa zelo močna slovenska filozofija, ne, na čelu z Slavojem Žižkom, Mladen Dolar, Alenka Zupančič, ki so pa v bistvu na nek način zasloveli prav z neko rehabilitacijo heglovske filozofije. Ne. Se pravi, da te kritike, ki jih pravzaprav Foucault ali pa Deleuze naslavljajo na Hegla, da v bistvu na nek način so tudi same še kako v neki heglovski dialektiki utemeljene. Ne. In jaz, ko sem se znašel v bistvu v tem polju filozofije, sem se hotel nekam umestiti. In v bistvu se mi je Nietzsche zazdel neko nevralgično mesto, no? Kamor bi se lahko postavil v celi tej zgodbi, nekje med nekim slovenskim branjem Hegla prek neke vključitve Lacana in recimo postmoderno kritiko Hegla preko Nietzscheja. Ne. To se je zdela ena zanimiva strateška točka, kam se postaviti. Ne. A lahko opredelivam v grobem ideje Hegla, pa kje je bila razlika v Nietzschevih idejah? Ja, zdaj, v grobem Hegla opredeliti je zelo težka naloga. En najbolj kompleksnih avtorjev, kar jih je, obstaja nekaj področja, recimo ta dialektika videza, ki veljajo sploh za najtežje v zgodovini filozofije. Ja, ampak mislim, da se na nek način da. Ne? Zdaj, obstaja ena globoka sorodnost tudi med njima. To se mi zdi, da je treba izpostaviti. Ne? Metafizično mišljenje do Hegla pravzaprav ni zgodovinsko. Ne? Metafizično mišljenje. Metafizično mišljenje, se pravi pač veda o filozofija do Hegla, pravzaprav, ki se ukvarja s temi vprašanji, kot so bit, bivajoče in tako dalje. Ne? Je v bistvu mišljenje neke substance, ki nespremenjeno biva v času. Ne? Hegel je to dinamiziral. Ne? Se pravi, od Hegla naprej pravzaprav govorimo o nekih filozofijah postajanja, tistega, kar šele postaja nekaj. Dialektika je v bistvu neka notranja dinamika biti v njeni spremembi, v njenem postajanju, v njeni modifikaciji. Tema postane zgodovina. Ne? Ne? In v tem sta si Nietzsche in Hegel pravzaprav zelo podobna. To recimo postmodernisti niso veliko izpostavljali. Ne? Mislim, tudi Nietzsche pravi, ne, da temeljna napaka filozofov do zdaj je bila, da niso imeli izoblikovanega čuta za zgodovino. Ne. In tle se on v bistvu in s tem ne miri samo na nek nov pristop k zgodovini, ki ga kasneje predstavlja njegova genealoška metoda, ne, ampak miri dejansko tudi na nek nov pogoj same filozofije, tudi tem, kot so epistemologija, se pravi spoznavna teorija, ki morajo na nek način vključiti to, da je tudi človek neko bitje v nekem razvojnem procesu. Ne? Bi rekel v bistvu neka temeljna misel Nietzscheve epistemologije, se pravi spoznavne teorije, ne? Je za moje pojme, ga bom kar citiral, ne? Naš spoznavni aparat sploh ni prilagojen spoznanju. Naš spoznavni, tukaj se citat konča, naš spoznavni aparat je v resnici treba razumeti v nekem razvojno, skoraj evolucijskem smislu in je bil primarno prilagojen tistim zmotam, ki so bile nujne za preživetje vrste ali povečanje njene moči. In te zmote recimo vključujejo in predstav, da sem nekega jaza, in predstavo, da je svet sploh sestavljen iz nekih bivajočih entitet. Ne? Nietzsche pravi, da je v bistvu govorica na nek način koren substančne predstave prenese v zunanji svet. Ne? Vse to je pravzaprav na nek način ugrajeno v nas skupaj z zgradbo govorice, ne? V nas na nek način razvojno ugrajeno. Ne? On govori potem o tem konceptu utelešenih zmot tudi, ne? Se pravi. Ne?
Tako da, ja, mislim, zdaj, če vzamemo na tej ravni, ne, obstaja neka velika kontinuiteta s Heglom in na drugi strani tudi velik vpliv pri Nietzscheju, če govorimo o tem zgodovinsko-razvojnem smislu, evolucijske teorije. Ne. A smem sam preveriti, če prav razumem. Se pravi, mi kot vrsta smo se razvijali v savani večino časa, ne? In v bistvu zaznavamo svet in svojo okolico in sebe na način, da nam to zaznavanje omogoča preživetje, ne pa nujno, da spoznamo resnico. Ja. Nietzsche bi celo rekel, ne, da v bistvu tudi izvor našega mišljenja, ne, se pravi, tudi naša čutila, naše spoznave je v bistvu prilagojeno preživetju vrste, ki mora zato, da bi preživela. Ja, seveda, moram jaz na nek način pravilno zaznati, ne vem, da me nekaj ogroža ali pa nek plen, ampak tudi to je pravzaprav neka forma, ne, pravzaprav, ki postavlja v ospredje preživetje vrste. Ne. Poleg tega obstajajo pa neke zahtevnejše naloge, iz katerih se pravzaprav tudi mišljenje šele razvilo. Ne. Se pravi, vzdrževanje nekih iluzij, ki so nujne za to preživetje. Ne. Ena od njih je gotovo ta, da sem jaz nek jaz in da je tam neka entiteta, ki jo plenim. Ne. Mislim, se pravi, ali pa ki mene lovi. Ne. Mislim, a se on kaj srečal s budizmom v svojem času? Zato, ker poznam pač te ideje, iluzije jaza. Ja. In budizem tudi napada to točko precej močno, a ne? Ja, definitivno. Mislim, zdaj tako neko posredno, bi rekel, Nietzsche bil seznanjen z budizmom prek Schopenhauerja, njegovega učitelja, ki se je s tem več ukvarjal. Ne. Bil je pa tudi zelo kritičen do budizma, v tem smislu, ker pri njem, obstaja ta moment, mogoče celo neka velika kontroverza, recimo okrog vprašanja jaza. Ne. Lahko v istem stavku najdete, ne, kjer bo rekel, individuum je postal dovolj inteligenten, da ve, da ne obstaja. Po drugi strani bo pa rekel, da je v bistvu oblikovanje individua neka naloga narave, ki se sploh še ni izpolnila in se vedno postavlja na stran pravzaprav stvari, kot so egoizem. Da pravi, da egoizem, ki imamo to predstavo, ne, da je strašno nemoralna, da se v polnem pomenu sploh še ni izoblikoval, da se mora šele razviti in tako dalje. Ne. Skratka, v tem pogledu. Ne. Ampak zdaj, če se vrnem mogoče malo nazaj, ne, zdaj k vprašanju Hegla, pa ki ste me prej vprašali. Ne, mislim, da ključen problem razmerja Nietzsche-Hegel je vprašanje tako imenovane absolutne negativnosti. Ne. Mislim, se pravi Heglove znamenite teze bit je nič. Bit je nič. Bit je nič, ja. Kaj bi to pomenilo? To bi pomenilo v bistvu, da dve zadevi. Prvič, da biti sama ni čisto nič drugega kot nič. Ne? Na ta način jo Hegel nekako definira. To so meni malo zdaj stare teme, moram priznati. Ne? Po drugi strani pa pomeni še nekaj, ne? Da samo nič intervenira lahko kot bit. Kaj bi to recimo pomenilo? Vzamemo na primer še eno Heglovo definicijo, bit videza je nič biti. Ne? Videz je tisto, ne, goli videz je tisto, kar je definirano prav s tem neko odsotnostjo prave biti. Ne. Mislim, in ta logika je na nek način izjemno, v praktično vsak korak Heglove dialektike nekje ukomponirana noter. Ne. Mene pa takrat v bistvu v tistem času, ko sem se z Nietzschem začel zanimati, v bistvu pa hkrati fascinira, je malo povezano s tem, kar ste omenili glede budizma. Ne. Da upal bi si trditi, da v vseh religioznih filozofijah pridemo tudi do te teze bit je nič na nek način. Ne? Ali pa, ne vem, govorijo veliko o tem horror vacui, ne? Se pravi strah pred praznino, groza pred ničem. Meni se je zdelo pa prav to dejstvo, da je v religijah, v vseh religijah, tudi v krščanski, kenotični, mistični tradiciji, v budizmu, v taoizmu, je pravzaprav prav nič na nek način ime za smisel. Ne? In s tem se Nietzsche je veliko soočal. No? Mislim, pač je na neki točki, je recimo tudi v genealogiji morale, ne? Mislim, pač skozi govori o svečeniškem zdravljenju z ničem. In se mi zdi, da je dobro razumel ta nek mehanizem, kako pravzaprav v nekem trenutku je prav ta neka, kako bi rekel,
neka praznina odrešitev. Ne? Mislim, pač neka odrešitev, ampak morda ne pravi odgovor na probleme, ki so Nietzscheja v tistem času začeli zanimati, se pravi zlasti neka filozofija življenja in tako dalje, ne? Ki je v precejšnjem kontrastu z budizmom. Ne? A mislite, koliko vpliva čas na filozofa, čas, v katerem živi? Zato, ker zdaj smo opredelila par pojmov, ki jih prejšnji filozofi niso imela, ne? To je teorija evolucije. Ne? Ja. To sigurno vpliva na mišljenje posameznika, ne? Ali pa padanje popularnosti ali pa moči religije, krščanstva, ne? Treba je nove vrednote postaviti, ne? Iz kje bojo sploh prišle. Ne? Tako, to je zelo zanimivo, ne? Ker nek Nietzsche, po moje, 500 let predtem bi težko prišel do teh idej. Definitivno, ja. Definitivno. Mislim, o tem sva pravzaprav deloma že prej govorila, ne? O tej potrebi na nek način zgodovino upeljati v filozofijo. Ne? Se pravi, in na eni strani, ja, nesporno pač neka refleksija znanosti, neka znanstvena dognanja spreminjajo stvari. Tudi trenutno se mi zdi, da smo v eni dobi, ko se stvari postavljajo na nek drug način, recimo s problemom umetne inteligence. Ne? Se mi zdi pravzaprav dokaj legitimno se vprašati, ali recimo razumeti pomeni sploh še isto, kot je prej. Ne? Mislim, pa ne zaradi tega, ker bi nas, ja, saj veste, recimo pač, da kako se pravzaprav so se sploh te zgodovine umetnih nevronskih omrežij, kako se je začela. Znanstveniki so poskušali naše lastne možgane razumeti na ta način, da bi na podlagi neke njihove digitalne matematične rekonstrukcije, ki je zaradi nekih matematičnih zakonitosti, ki so inherentne, pravzaprav jo bolje lahko obvladamo kot naš lastni umski aparat. Ne? Tako se je na nek način to začelo, ampak mislim, da ne gre kle samo za to, da no, recimo Hinton, ne, ki je za Nobelovo nagrado dobil, je rekel, da on se s filozofijo ukvarjal med študijem. To mi je dosti zanimivo. Ne. Je do filozofije goji tudi neko določeno zamiro, ampak je rekel, da si je pravzaprav vse čas, da ga je zanimalo pravzaprav struktura naših možganov, našega mišljenja. Ne? Ampak da je potem prišel do sklepa, da pravzaprav bo lahko razumel samo na ta način, če jih na novo na nek način sestavi, pri čemer se je skliceval na nekega drugega znanstvenega Feynmana, ki je rekel, da pravzaprav neko mašino lahko zastopiš samo, če si jo zares sam tudi sestavil. Ne? Ampak mislim, da niti ne gre zdaj trenutno toliko zato, da bi nam ta spoznanja, kako deluje umetna inteligenca, ogromno povedala o ustroju naših možganov. Nekaj sigurno, to so pomembne nevroznanstvene raziskave, tudi te, ki grejo v to polje. Ne? Ampak meni je še bolj fascinantno nekaj drugega z filozofskega vidika. Ne? Mene recimo sploh ne presenetilo, da bi izdelali neko mašino, ki misli, čuti. Lahko, zakaj ne? Enako kot jaz. Ne smatram, da sem jaz v neki bolj povezan s srcem sveta, kakor nekaj, kar bi bilo mogoče umetno ustvariti. Zakaj? Tisto, kar me fascinira, torej ni toliko to, da bi recimo ko govorimo o vprašanju razumevanja, da bi nek stroj razumel. Tisto, kar mi je bolj fascinantno je, da v bistvu ne razume, ampak kljub temu lahko opravlja naloge razumevanja. Se pravi, da se je razumevanje prvič v zgodovini civilizacije soočilo z neko svojo bivajočo antitezo, ne? Kot bi se v Heglovskem žargonu temu rekli. Ne? Se pravi, z nečim, kar naše razumevanje pravzaprav dejansko nadomešča, z nek vakum, ne? Imamo okrog sebe. Ne? Mogoče to dobro hlini razumevanje, ne? Ja, mislim, hlini, bi rekel, zdaj, dejstvo je, da v bistvu ti modeli, ki delujo potem backpropagation, tako imenovanem algoritmu, se ti na nek način retroaktivno briše maksimalno odklone v smeri zmot, deluje popolnoma drugače kot naši možgani. Mislim, da če bi backpropagation na nas aplicirali, zavest bi zginila v trenutku, mislim, pač mislim, da ne bi delovali. Vendar gre za nek statistični aparatus, ne? Mislim, ki pač prek neke omejitve parametrov na nek način
iz te vse vednosti, ki jih ima, na nek način anticipira vsako naslednjo besedo. Ne. Ni intimno povezan, vsaj zaenkrat, ne, z nekim pomenom nekega stavka, tak sistem, ne, medtem ko premišljuje. Ne deluje na ta način. Ne. Ampak hkrati pa, ne vem, se nauči razumeti kitajsko v trenutku samo od sebe, ne da bi ga bilo treba to učiti ali kakorkoli, ampak deluje na ta način. Ne. Lahko nadomešča dejansko vse tisto, kar smo včasih vedno imeli za to razumevanje, zakaj je razumevanje tako fascinantno, ker najbolj intimna neka, bi rekel, forma mišljenja, ne, človeka. Ne. Mislim, računanje je nekaj drugega. Ne. To nas v bistvu nič več ne fascinira, da žepni kalkulator računa boljš kot mi. Vse to razumevanje je zelo zanimiv termin, ne? Mogoče se lahko malo tukaj ustavlja, ker ta zahodnjaški princip filozofije nekako se mi zdi, da ful poudarka daje na razumevanje skozi mišljenje, ne? Skozi neko logiko. Recimo druga plat tega bi bila pa neko spoznanje, ki ni toliko vezano na miselne tokove. Ne? Sprav neko čutenje nečesa. Ne? Prej večkrat sva se dotaknila, čeprav nisva poimenovala Boga, enosti, česarkoli, ker se filozofi čez celo zgodovino že ukvarjajo s tem. Ne? Ampak ja, prideti do Boga na način z razmišljanjem ali pa pride do Boga na način z nekim spoznanjem ali pa nekim čutenjem. Ne? A bi lahko to dvoje opredelila, pa a mislite, da so kakšne omejitve tukaj teh zahodnjaških filozofov pa njihovega načina, kako pride do resnice ali pa spoznanja? Ja, morda omejitve, morda prednosti. No? Mislim, zdaj, ali pa to. Se mi zdi zanimivo, sem vsem to, rekel, malo poklicno deformacijo, da Nietzsche rad vpletem v vse. Gre za eno temo, ki povezuje pravzaprav vse te zadeve. Ne? Recimo, Nietzsche je, meni je to zelo zanimivo, on je odraščal v nekem okolju, ki je za nas zelo tuje, to je v bistvu duhovniška družina. Ne? Duhovniška družina, skratka, obdan je bil z nekim izjemno religioznim okoljem, zelo zgodaj je izgubil očeta, ki je bil pastor, ne? Ampak zelo ključno vlogo v njegovem življenju so imele pa ženske. Ne? In v bistvu je obstajala v njegovi lastni družini ta isti razcep, o katerem ste govorili. Ne? Se pravi, razcep je neko bolj racionalnim pristopom tudi do vprašanja seveda Boga, ki ga je zastopala Nietzscheva vsemogočna babica Erdmute Nietzsche. Zelo, zelo vplivna oseba v Nietzschevem življenju v zgodnji fazi, ki je kasneje tudi omogočila vse te študije. Oni so sicer zelo revni po očetovi smrti, ker je mama dobivala samo pač neko odpravnino. Ampak ta Erdmute Nietzsche je pa bila kot neka avtoriteta na področju, ker je bil tudi njen mož pokojni, je bil pastor in teolog, tako da je imela, cela družina je bila na nek način v bistvu upeta v neke kroge in mu je omogočila to šolanje neki elitni šoli Forta, tudi religiozni spet. Ne? In ona je bila zastopnica te bolj, bom rekel, racionalistične usmeritve, ne? Medtem ko Nietzschev oče, ki se je sicer svoje mame zelo bal, je bil pa zastopnik tega nekega živega stika z Bogom, neke druge plasti, ne, protestantstva, ki tudi v katolištvu recimo ni, ne, protestantstvo je od krščanskih, pa bi rekel nasploh religij, najbolj, bi rekel, morda celo malo prezumtuozno o tem, da obstaja nek moj direktni interni dialog z Bogom, kjer so jaz in Bog v nekem neskončnem pogovoru. Ne. Zanimivo, da kasneje bo Nietzsche rekel, ne, da obe te dve poti vodita v smrt Boga, v njegov umor. Ne. Mislim pač in ena in druga. Ne. Na eni strani krščanska in posebej protestantska resnicoljubnost, ne, mislim, ki na neki točki pravzaprav več ni mogla morda nekih razlag, kakršno predpostavlja Bog, pravzaprav več tolerirati. In na drugi strani tudi ta nevzdržnost tega imeti večno pričo v svoji glavi. Ne. To je ena, Deleuze tudi o tem govori, ne, da je Bog umrl med drugim, Deleuze reče, mislim, ko interpretira Nietzscheja, ne,
bogovi vedno umirajo na številne spektakularne načine. Ne? In mogoče najbolj spektakularni je ta, da človek več ni vzdržal tiste priče, ki je ves čas z njim v glavi. En človek en človek pa ne. Kako je pa to on napadel? Ne? Ker on je prišel do tega, kako bi rekel, nekega zaključka ali pa do nekega tega spoznanja, ne? Zdaj bi tako bi rekel, ne? Pri Nietzscheju dostikrat govorimo o tej temi, Bog je mrtev. Ne? Ja. In na drugi strani govorimo tudi o ateizmu. To je zdaj mal na različnih terenih se to odvija. Vse sem mislil, hotel še nadaljevati s to zgodbo. Ne, ni problema, je odlično, da se srečava spet na pol poti. Ne? Nietzsche sam, eni govorijo, pri Nietzscheju je ogromno tega nekega klica k Bogu, potem še zmeram išče še nekaj, se čuti to. Treba je povedati naslednje. Zdaj, on je definitivno že v tej gimnaziji pravzaprav z Bogom opravil na nek način. Dokaj nedramatično. Ne? On pravzaprav je imel, čistko kot sva govorila že, v bistvu začel ugotavljati, da tiste racionalne interpretacije, ki morajo na nek način vključiti Boga, so enostavno bolj vratolomne od kakšnih drugih, bolj racionalnih. In potem ga je to postopoma gradil, bi rekel, ta način tega boja interpretacije je v bistvu, mislim, da je to kar pomembno. Ne? Tudi kasneje, pravzaprav temelj njegove genealoške metode. Ne? Seveda to ni ovržba, zdaj Boga ne more biti, lahko da nekje tam obstaja, kakorkoli, ampak neke druge interpretacije se zdijo na nek način verjetnejše. Ne? Sama smrt Boga je pa neka druga drama. No? Mislim, to je pa pravzaprav nek dogodek. Ne? To je pa nek dogodek, ki obstajajo pač različne razlage. Mi vsi smo ga umorili, hkrati je to nek proces in tako dalje. Obenem pa to nek dogodek, ki se je šele začel. Nietzsche ga vedno opisuje kot to je neka tudi blisk in grom potrebuje ta čas, da bi nas šele dosegla na nek način. Se pravi, Nietzsche v veliki miri rekel nek filozof najave nekega dogodka, ki prihaja, neke preobrazbe, neke spremembe. Zelo veliko se v bistvu pri njem okrog tega odvija. No. To je on iz okolice pobral informacije in dal to tezo, da je Bog mrtev in mi smo ga ubili, ne? Ali iz kje je črpal dokaze, ali pa... Nobenih dokazov. Ne dokaze. S čim je oblikoval to svoje mnenje ali pa tezo? Rekel bi, da je s tem imenom poimenoval nek dogodek, ki je pred nami, neko preobrazbo človeka, ki nastopa. Ne. Zdaj, on se je izognil temu, da bi kakorkoli razpravljal, mislim, zdaj obstajajo dokazi, da Boga ni. O tem on sploh ne razpravlja. Reče, ki je tu pa tam reče, da je Bog za njega neka mal, kot je sam rekel, citiram, neka mal gorjačarska hipoteza in s tem to je to. Ne. Mislim, je pa v bistvu ta momentum, ne, Bog je mrtev, ne, to ni, sva prav Heglu govorila. Dejansko že pri Heglu se pojavi, pa Hegel je globoko religiozen teoretik, ne? Mislim pač, on je krščanski mislec na nek način, mislim, filozof duha, ne? Je neka kontinuiteta tega. Ampak reče, da v bistvu za našo dobo, takratno dobo, je značilno neko občutje, kot da bi Bog bil mrtev. Že, ne? So kompleksne teme, mislim, ampak je nekaj zelo fascinantnega v tem. Ne? Mislim, Hegel trdi to, Nietzsche je v bistvu Boga pokopal v nekem okolju, ker je bil Bog tako zelo živ. Ne? Mislim, kad sem rekel, meni je to fascinantno, da on v bistvu živel v nekem okolju, kjer so tako živahno še tekle debate o tem, različne struje, to okolje samih duhovniških družin, šolanje in tako dalje. Ne? Kaj pa je mislil točno s tem, da je Bog mrtev? Pravim, težko pravzaprav že, mislim, na eni ravni lahko rečem pač zelo direktno, ne, pač Bog je mrtev, spoznali smo, da ga ni in ga nikoli ni bilo in tudi z religijo je konec. Možno je tako to interpretirati. Po drugi strani, Alenka Zupančič, slovenska filozofinja, dala zelo dobro tezo, mislim, da pomeni tudi to, Bog je mrtev, to, da krščanstvo ga je preživelo. Zaradi tega, ker je v bistvu
jedro Ničeve kritike sodobnosti ali pa velik del Ničeve kritike sodobnosti je pravzaprav prav nek prenos krščanstva v neke nove forme sodobnih idej, ne? Se pravi, od demokratizma do socializma in tako dalje. Skratka, krščanska morala, tista, ki je umorila Boga, je hkrati preživela, se še celo razcvetela. Ne? Zdaj, kaj dejansko, kakšne do pa končne posledice tega nekega dogodka, če Bog je mrtev, če gledamo celotno zgodovino človeštva, je to nek prelom, ki mu ni para. Ne? Celo človeštvo je vedno živelo na nek način z nekim Bogom, takšno drugačno formo. Ne? A pa rečemo z nečim večjim od sebe. Z nečim večjim od sebe. Ne? In tukaj se pa pojavi ta znameniti motiv, ko je mesto Boga izpraznjeno, ne? Se pojavi skrivnostna figura nad človeka, ne? Pri Ničeju. Ne? Po mojem morava opisati tega človeka. Oziroma podobo, idejo. Ja, v bistvu to dosti komplicirano vprašanje. No? Pač zdaj, da bi zdaj najdel nek komplicirano, zakaj pravim komplicirano, veliko tveganj je kle zraven prisotnih. Veste, zgodovinsko. Mogoče sploh brez veze zgubljati o tem besede, ampak pač Ničeja so brali zelo številni. Ne? Ogromen vpliv je imel, in desno, in levo. Bral ga Mussolini, pa bral ga tudi Trotski. Ne? Pa je na nek način nenadomestljiv za sodobne kritične teorije. Aha. In to idejo nad človeka pravite, da je spolzek teren, ker... Spolzek teren, ja, tega, ker pravzaprav pri Ničeju sam bi težko našel, recimo, to, kar se danes se mi zdi to dogaja, Jordan Peterson, ta tip interpretacij, ne? Neko prepričanje, da imamo neko recepturo za nadčloveka, da se lahko mogoče, če se držimo nekih takih in drugačnih kodeksov, da se lahko mi sami vzgojimo v neko tako figuro. Ne? To je tvegano. Zaradi tega, ker pri Ničeju bi rekel, ja, govori o tem, ampak to je, da bi do tega prišlo, bi se mogla zgoditi neka preobrazba bistva človeka, ki ni v moči ne enega samega posameznika, ki bi se z nekim moralnim kodeksom vzgajal, ne vem, vidim ogromno nekih, gledam YouTube, strašno rad gledam YouTube in ne vem, tam svojo tematiko pač Ničeja gledam, vidim, ne vem, kako postati višji človek, en članek, kako postati nadčlovek, kako se... Ne, to ni v domeni posameznika, ki bi se lahko v to sam preobrazil. Niti ni v domeni, bi rekel, nekega političnega programa. Ne. Da bi se to zgodilo, bi mora priti v nekem samem razvoju, zgodovinskem v zadnji instanci, do neke velike krize, nekega preloma in hkrati mora tu poseči nek močen filozofski koncept, ki je pri Ničeju pravzaprav sestava okrog večnega vračanja enakega, se na nek način sem umešča. Ne. Večno vračanje enakega je pravzaprav tista skrivnost, ki to drugo skrivnost nad človeka na nek način drži v sebi. Ne. Ni pa nekega recepta, ni tudi, hkrati pa ja, tudi to je pri Ničeju prisotno, da pa tudi ni nekaj sam, kar se bo samo od sebe odvil. Ne. Pač je z obeh strani mora priti do neke temeljnega preloma na ravni postajanja, če tako hočete, in na drugi strani je potrebna neka filozofska intervencija, da bi se to vse skupaj morda lahko zložili v neko tako stvar. Ne. Je pa Niče, ja, filozof neke preobrazbe, no, definitivno. Ja. Če samo opredeliva ta teren, imamo mesto brez Boga, to mesto je zgubil Boga, mi smo ga ubili, šli smo naprej, spremenili smo se in ideja o tem je, da pride neka figura, ubermenša, nekega nadčloveka, ki je kakšen. Kaj predlaga v bistvu Niče? To, da bo malo razumel, kakšen je ta človek, kakšna je ta figura? Zdaj, da imeli neko jasno sliko, ste lahko brezkrat tudi Niče je ni imel. Pač, ta figura se v glavnem pojavil v tem delu, tako je govoril Zaratustra, ker veste, kako je to pravzaprav vse skup zamotano. Ne. Zdaj, tisto, kar je par stvari je pač jasnih. Ne. Zdaj,
v bistvu bi se mogla kle tudi počasi k misli večnega vračanja enakega pravzaprav usmirjati, ampak predtem bi v bistvu še nekaj drugega izpostavil. Ne. Zdaj, Nietzscheva teza je, da v bistvu obstajal v zgodovini še pred smrtjo Boga še nek drug dogodek, izrazito temeljen dogodek, ki je definiral pravzaprav celotno zgodovino človeštva, v prvi vrsti, bi rekel, človeštva, ki skozi krščansko evropsko tradicijo šlo. Moment je v bistvu imenoval kot neko veliko bitko med Judejo in Rimom. Ne? Se pravi, zmagoslavje resentimentalne suženjske morale. Ne? Se pravi, kaj se je pravzaprav zgodilo? Zgodilo se v bistvu nekaj, zaradi česar je človeštvo sicer obolelo po ničem mnenju, ampak nekaj, kar je tudi naredilo civilizacijo šele zanimivo. In sicer, da je morala šibkih prevladala nad moralo močnih. Se pravi, da so v bistvu šibki zmagali nad močnimi. Ne? Kako pa opredeliš šibkega in močnega? V bistvu jih opredeli skozi v genealogiji morale, v bistvu prav skozi tip morale, ki ga eni ali drugi zastopajo. Ne? Se pravi, ko govori o nekem kodeksu plemenitih, močnih in tako dalje, ne? Mislim, to je seveda treba razumeti, to se dogaja nekje v neki predzgodovini, tako rekoč Nietzsche, ne? Njegova zgodovina je seže na neke zelo globoke terene, ne? Mislim, nazaj, ne? Mislim, skratka, morala močnih pa vedno izhaja iz neke samoafirmacije. Mi plemeniti, mi mogočni, ne? Medtem ko je tisti, ki je slab, je preprosto tisti, ki je tudi bom rekel, šibek in slab hkrati. Ne? Se pravi, tisti nek neplemeniti zunanje in tako dalje. Ne? In to je osebno mnenje do sebe. V nekem smislu, lejte, kako... Prej ste opredelili, močen reče sebi, mi smo plemeniti, tako, mi smo močni, šibki reče, mi smo ponižni. Šibki reče, mi smo ponižni, ampak zaradi tega smo tudi dobri. Ne? To je v bistvu... Zaradi tega smo tudi dobri. Ne? Mislim, v bistvu Nietzsche pravi, da je kreativni akt sentimentalne morale, ne? Se pravi morale šibkih, ne? Ki je zmagala, to ne smemo nikoli pozabiti. Mislim, v krščanstvu je zmagala. Ja. V krščanstvu je zmagala, v naši civilizaciji je zmagala. Mislim, res? Ja, absolutno je zmagala v naši civilizaciji. Mislim, pač je iz krščanstva se je to pravzaprav preneslo. Mislim, pogledajte tudi današnji svet, kako pogosto pravzaprav ne, imamo neko vladavino z pozicije žrtve. Že na neki najbolj, bom rekel, neki ukazi, ki padajo z pozicije neke viktimiziranosti, ampak predvsem je zmagalo krščanstvo. Ne? Predvsem je zmagalo krščanstvo. Pač Rim je bil poražen, zmagala je Judeja, zmagalo je krščanstvo, zmagala je krščanska religija. Ne? In to, ampak če se vrnemo malenkost nazaj, ne? Se pravi, mislim, pač, zakaj je zmagalo? Je veliko bolj poduhovljeno, ne? Je veliko bolj toksično, ne? In seveda ima na svoji strani neko število. Ne? Mislim, ne? Zakaj je toksično? A zaradi tega, sem preverjam sproti, če se razumeva. A je toksično zaradi tega, ker mi je kot kristjanu obljubljeno večno življenje in nebesa, pod pogojem, da bom ponižen med svojim življenjem. In v bistvu jaz želim neko dobro stvar za sebe, neko višjo pozicijo na hierarhiji, ampak zato, da bom prišel visoko, moram biti zdaj nizko. In je v bistvu neka taka neiskrenost tukaj. Mislim se, kle sta dve ravni, ne? Nietzsche bi rekel, da v bistvu za krščansko moralo, ne, enormno enega sovraštva. Ne? Se pravi, v bistvu to razmerje med gospodarjem in sužnjem je obremenjeno z goro nekega sovraštva. Ja. In v bistvu gospodar ne bo nikoli mogel tako zelo sovražiti sužnja, kakor obratno. Ne? In v bistvu to sovraštvo je našlo, ne, svoj kanal v resentimentalni morali. Ne? V bistvu neka nemoč na faktični ravni je na neki duhovni ravni našla svojo zadovoljitev in tisto, kar je najbolj čudežno, na neki točki začela delovati. Ne? Sej moja nemoč zdaj mi bo prinesla moč kasneje. Ja, absolutno. To je pa druga raven. Ja, to je pa druga raven, je pa pravzaprav upeljava tega
nadčutnega sveta, se pravi neke naknadne, se v čem pa pravzaprav mislim, Nietzsche zelo opisuje to, ne, mislim, posledno sodbo, neka fantazija velikega maščevanja, ne, kako se bo pravzaprav, religija ljubezni, ki sanjari o peklu, ne, kjer bodo vsi možni grešniki, da mu opisuje svakojako, mislim, Tertuljana citira. Kasneje bo to izravnano, ne? Se pravi, to, kar se zdaj dogaja, izravnano in poplačano 1000-krat, zaradi tega, ker peku bo trajal večno. Peku bo trajal večno. Ne? In ta ideja je zmagala, ne? Če gledava krščanstvo. Ja, krščanstvo je, kakorkoli obrnemo, ne? Mislim, je faktično, politično prevladalo, zmagalo nad Rimom, mislim, zagospodovalo. Ne? Mislim, to ni neka pravzaprav spekulacija, ne? V tem smislu. Ne? Hkrati pa je treba, kaj je pravzaprav tisto, kar je najbolj kužno, ne, za Nietzscheja pri tem, to so njegovi izrazi, jaz nimam kakšne posebne kle. Ampak verjetno mnenje imate svoje. Ja, imam, mislim, zdaj, seveda imam svoje mnenje, primarno bi zdaj razložil, kaj ima pravzaprav, kaj je pravzaprav tisto, zakaj pravzaprav krščanstvo po njegovem okuži življenje, ne, kot tako, ne. Ravno to, kar ste govorili, ne? Se pravi, nek prenos težišča življenja v onostranstvo, v tisto, kar šele pride, v nek pravzaprav po njegovem nič. Ne? In s tem, ko pravzaprav težišče življenja po Nietzscheju premaknemo v onostranstvo, v nek nič, ga življenju, kot sam zapiše, težišče pravzaprav odvzamemo. Ne? Življenje zgubi neko svoje ravnotežje. Ne? In večno vračanje enakega, ne, tema, kateri se mi zdi, da se tudi mi nekako počas bomo mogla vrniti, je pravzaprav prav neka ideja, ki ne bi to rano na nek način zacelila. Ne. Ne. In je spet podobnost boste rekli, mislim, z azijskimi filozofijami, definitivno. Ja. Kaj pa ta drugi pol, ne, ta močnejši? Močnejši je po mojem nekako dromov nazaj v čase tevtonskih veprov. Mislim, ni ga. Ne? To je ta iluzija, ki se mi zdi, da se pojavlja dostikrat v neki sodobni recepciji Nietzscheja, da ga lahko tega močnejšega lahko kar tako od nekod potegnemo ven na plan. Ne? Ampak jaz vedno, Zaradi tega, ker začela sva debato v bistvu s tem vprašanjem uporabnosti in tako dalje. To so vse po Nietzscheju, vse neke smernice pravzaprav te suženjske morale. Morale, ki se utemeljuje, ne, čemu lahko služim, ne, nečemu navzven, ali pa da hočem imeti veliko denarja, ali ne vem, kaj tacga. Mislim, to spet sem v bistvu sužen neki predstavi, kaj pravzaprav pomeni, ne, imeti vpliv, imeti neko moč. Ne. In kako on predlaga to izenačiti oziroma uravnovesiti? Tudi to je, mislim, ne bi rekel, da tudi on hoče potegniti tisto, kar je imenoval plavolasa zvir, ne, tega prvotnega plemenitnika, neko vojaško kasto ali kakorkoli za lase iz močvirja. Nietzsche bo izjemno obseden z neko civilizacijsko ravnjo tudi. Ne, mislim pač, ta ideja, ki gre v smeri nad človeka, ne, mislim, se mi zdi, da je te neke preobrazbe ja, dejansko povezana v bistvu najbolj z idejo večnega vračanja enakega. No. Mislim, se pravi, z neko zacelitvijo te rane, no, ki jo na nek način povzroči premik v onostranstvo. Mislim, premik težišča življenja v onostranstvo. Ne. Kaj pa je njegov predlog? Njegov predlog? Mislim, zdaj, če v bistvu... Prav, to se dogaja, ni izravnano, ni ravnovesja, prevladali so morala šibkejših. Ja. A je kakšen predlog tukaj? Ja, govorim, mislim, pač, se pravi, da počasi se bo treba k ideji večnega vračanja na nek način usmeriti. Večnega vračanja? Ja.
Kaj to pomeni? V bistvu, če bi hotel se, v bistvu te ideje večnega vračanja, bila v bistvu tudi glavna tema moje knjige zadnje, ne? Se mi zdi v bistvu še ene par drugih stvari treba zelo koristno upeljati, no. Zdaj, prva stvar je v bistvu ideja večnosti časa. Ravno pred kratkim sem bral v bistvu neko študijo, kako pravzaprav velik vpliv je imela ta ideja, da ko smo se na neki točki začeli zavedati enormnosti časa, neke te presežne nečesa, kar pravzaprav če gledamo krščansko tradicijo, ne, mislim, pač predhodni čas, vse skupaj bi se moglo v 6000 letih odviti. Ne? Ta eschatološka misel, svet ima svoj začetek, ima tudi nek svoj konec. Ne? Neka moja študentka Marisa Žele čudovit doktorat napisala prav na to temo, koliko na enih naporov je bilo potrebno štetje časa, da se je vendarle nekako vse skupaj izšlo, da so mogli pravzaprav preračunati na ta način, pa na drug način, da bi teh 6000 let se le v resničen so mogli skozi konc sveta predstavljati nekako za še par let, ne, da bi se, ker bi celoten smisel sveta organiziran, ne, okrog tega, da bo prišla končna sodba, da se bodo stvari začeli odvijati naprej. Od nekega trenutka naprej, ne, smo se začeli zavedati, da je v bistvu čas enormen, neskončno večji. Ne. In ta ideja je pravzaprav povezana in z znanostjo, stvarmi kot so recimo geologija, z tudi v bistvu astronomija, evolucijska teorija, ne? Mislim, ne? Zavedanje, ne vem, da je svet bil na neki točki že poseljen, pa je vse skupaj izumrlo in se potem začeli se skupaj pojavljati. Tudi v bistvu za Nietzschevo teorijo večnega vračanja enakega, v bistvu ta neskončnost časa, njena skoraj osnovna in edina postavka. Mislim, zdaj, če govorimo o večnem vračanju enakega, da povemo, kaj pravzaprav to sploh je. Ne? Mislim, Nietzsche v bistvu skoraj v celoti izpelja iz neskončnosti časa. Ne? Reče, v bistvu, imamo dve postavki. Ne? Če je čas neskončen in če je po drugi strani tisto, kar biva v času, neko končno število nekih sil, ki vstopajo v neka medsebojna dinamična razmerja, skratka so v nekem nenehnem procesu spreminjanja, potem je nujno, da se bo v neskončnem času neka kombinacija vseh sil, ki je že obstajala, znova ponovila. Ne? Dokaj preprosta je, da je takrat, ko se bo ponovila, se bo po neki deterministični logiki vse začelo odvijati na popolnoma enak način, kot se že je. Ne? Zdaj, mislim, imamo, je nekaj seveda zelo sorodnega, ne? Mogoče nekim tudi filozofskim naukom vzhoda, ne? Samo hkrati pa zelo bazira, bi rekel, v dveh zelo znanstvenih postavkah. Ne? Ena je ta neskončnost časa, ne? In na drugi strani je v bistvu neka kritika substancializma, takšne, kot takrat obstajajo, se pravi, ne obstajajo substance, ki neodvisno od časa nespremenjene bivajo v času, ampak je pravzaprav svet treba razumeti kot nek svet sil v nekem nenehnem dinamičnem razmerju, tako kot mi dva kle. To je zelo budistično. Tudi to je na nek način zelo budistično. Ja, se strinjam. Imate prav, ne, na nek način. Zakaj pa je rekel, če smem samo tale neskončnost časa, zakaj je to vzel kot dejstvo? Kot dejstvo. Se strinjam. Mislim, to je v bistvu na nek način se strinjam z vami iz več razlogov. Mislim, ne, da je mogoče, to je tista postavka, ki je mogoče na en način najbolj tvegana, čeprav imamo vedno ta paradoks. Ne. Kaj pa bilo potem v času pred časom? Ne. Kaj je bilo pa takrat? Ne. Ampak je možno. Mislim, je povsem možno, da je to neka omejitev našega spoznavnega aparata, kot bi Nietzsche za številne druge reči rekel. Ne. Se pravi, ki bomo rekli, nekaj mora biti, ni samo nič, nekaj je. Ali je pa to nek efekt v naši glavi. Ne? In isto bi lahko rekli tudi za čas. Ne? Tako da pač seveda večno vračanje nekega je kot dokaz izjemno tvegana spekulacija. Ne? Se pravi, neka izjemno tvegana spekulacija. Ampak se mi zdi važno, da imamo neko predstavo, kaj pravzaprav je. Ne? Večno vračanje enakega. Večno vračanje enakega, ja. Se pravi, ob predpostavki, da je čas neskončen in če je svet sestavljen iz nekaj sicer enormnega, kot reče, ne?
števila sil, ki je pa vseeno končno, in če te razmerja, če te sile vstopa neka medsebojna dinamična razmerja, se bo na neki ponujna ključja v neskončnem času mogla pojaviti neko sorazmerje sil, ki je že obstajala in se bo takrat svet zaciklal nazaj v neko ponovitev. Ne? Neka reinkarnacija. Ja ali pa ne. Mislim, zdaj, jaz ponavadi pri reinkarnaciji nekako smatram, da je ključno, ne bi bilo, da nek del mene preživi. Ne? Klej ne preživi nič. Vse se spremeni iz trenutka v trenutek in se v bistvu samo po nujna ključja se lahko zgodi tudi ta banalnost, da se jaz in vi klej spet, ne vem, čez 717 milijard let na isti način pogovarjava. Klele pojavlja, ja. Mislim, da je neka zelo divja spekulacija. Zelo divja spekulacija. Nietzsche je pravzaprav večno vračanje enake, ki velja za njegovo srednjo teorijo. Ne. Rekla sva tudi, je tudi nek edini ključ, pravzaprav prej bil nelagoden molk morda okrog te figure nad človeka. Ne. Mislim, ampak o večnem vračanju, ne? Kljub temu, da je recimo tako je govoril Zaratustra, ne bi bila knjiga o večnem vračanju. Ne? Ampak ta knjiga o večnem vračanju v formi neke enoznačne teze sploh ne govori. Mislim, da večno vračanje se pojavlja samo v obliki nekih nejasnih ugank, nekih sanj, in še več, mislim, tisto, kar celo vemo, tisto, kar si predstavljamo, da večno vračanje je, tudi to, kar sem zdaj govorila, na nek način Zaratustra v glavnem nekako sprejme z nekim posmehom. To v tem govorita njegovi živali, orel in kača, pa reče, neka lajnarsko pesem govorita, jaz smo nekaj globljega. Ne? Nek velik misterij, ne? Je okrog ideje večnega vračanja, tako jo Nietzsche to idejo pelje tudi v zasebnem življenju. Ni šlo kle samo za nek njegov teater, bi rekel, neko dramatizacijo. V zasebnem življenju Luc Salome, njegova edina malo romantična povezava, ki se je znana tudi v Freudovih krogih, v svoji biografiji napisala, da se Nietzsche dejansko bal o večnem vračanju govoriti, da ga je ta misel res v neko živo grozo spravljala. To je bilo njegovo božanstvo. No? Zakaj pa? Da mu je bila ideja tega, da se bi vse vračalo v neskončnost veliko hujša kot smrt. Da si v bistvu ni tega pobega, ki sem na začetku govorila, v praznino, v nič, ampak neka... Mislim, se na tej misli je nekaj izrazito lahko nihilističnega. Ne? Da je neskončnost zelo grozljiva, ne? Ker se ne konča. Neskončno zelo grozljiva, ali pa ves moj trud, vse, kar se bo od te točke naprej dogajalo, ne vodi nikamor drugam, kakor nazaj sem. Se pravi nikamor. Ne? Se pravi nikamor. Ne? Najčistejša forma nihilizma, ne? Lahko. Ne? Ja. Najčistejša forma nihilizma. Ne? In tukaj se pravzaprav pojavi ta motiv, ne, pri Nietzscheju, mislim, da je v bistvu skozi nek skrajni nihilizem pravzaprav treba, tukaj je pol ta, što ne ubija jača. Ja. Nek korak, ki pa hkrati na več načinov pa deluje zdravilno na življenje kot tako. Ne. Zaradi tega, ker s tem, če se vse vrača na tanko to točko sem, zgubimo tisto izgubo težišča življenja, ki je bilo v krščanstvu predstavljeno v onostranstvo. Ne. Celotno težišče življenja je tukaj in zdaj. Ne. In je v istem trenutku to najbolj skrajno nihilistična misel in na nek način najbolj odrešilna. Ne. Tukaj nekje bi se moral tudi nadčlovek pojaviti. Nekje v okrožju teh misli, teh idej. Ne. Bolj tu, kakor nek superman, ki ali pa, ne vem, fašist, ne, mislim, ne, kakor so Mussolini, Ja. Baumler in drugi, pravzaprav. In tukaj se pojavi ta nadčlovek, ampak kaj on v bistvu s to tezo naredi? Kaj drugače naredi kot ne nadčlovek? Kot običajen človek? V čem se razlikujeta? Zdaj, še en način je, no? Mislim, recimo, kako pravzaprav Nietzsche sam govori o
utemeljijo to potrebo po večnem vračanju, tem nekem prehodu. Ali pa morda bi ta figura človeka, ki preživi, recimo, večno vračanje z vso dramo, ne, ki jo predpostavi, ne, je neka figura afirmacije življenja kot takega. Ne. Je figura afirmacije življenja kot takega. Življenja, ki ni več na nek način zanikano. Zaradi tega, ker dokler imamo to, ampak za ceno neke smrti, ne, če tako vzamemo. Ne. Mislim, ker pač nič izrecno, kaj je tisto, kar nas trenutno v življenju žene po koncu. Ja, neka možnost, neke spremembe, nečesa, kar bo nekaj drugega, ampak hkrati s tem pa pravzaprav zanikamo pravzaprav življenje kot tako, svoje življenje. Ne? In najizrazitejši primer tega je pravzaprav prav ta sestava na nek prihodni posthumni pravzaprav svet, ne? Ki je pravzaprav forma zanikanja življenja kot takega. Ne? Zdaj, mene osebno pravzaprav najbrž se to opaža, no, mislim, bom rekel, koncept nadčloveka, meni recimo tisti vidik Nietzscheja, ki mi je po svoje na en način ni tako presenetljivo, no. Me malo manj vlekel, kot bi rekel, neke njegove bolj tradicionalne, mislim, neki njegove prelomi, bi rekel, nekem bolj tradicionalno filozofskem terenu, ne. Mislim, večno vračanje po drugi strani mi je pa, mislim, cela ta enigma okrog njega, okrog večnega vračanja mi je pa zelo fascinantna, no. Mislim, pač bi rekel tudi sploh celo to zgodbo pravzaprav, kako je na nek način globoko zakopano nekje, no? Mislim, da nikoli ni bilo pravzaprav podano v obliki neke enoznačne teze, v bistvu skozi samo v formi nekih ugank in cel ta momentum, ne, se je v bistvu v nekih meglicah, ne, mislim, skrit, ne. Ma pa v bistvu se da v bistvu še na veliko več načinov, no, mislim, pravzaprav za to, kaj pravzaprav se z večnim vračanjem ne bi odvilo. Mislim, tudi v bistvu neka kritika substancializma, na drugi strani neko to uravnoteženje življenja je pravzaprav tudi, Nietzsche govori tudi v Zaratustri o tem, da je pravzaprav človek eno nesrečno bitje, ki je v bistvu na en napačen način sestavljeno v svojih časovnih, v svojem razmerju do časa. Ne. Se pravi, imamo neko voljo, ki bi mogla biti izvor, ne, nekega našega delovanja, ne bi bila pravzaprav na začetku, ampak je v resnici vedno šele efekt. Je vedno šele se pojavi pravzaprav kot nek rezultat. Ne. In zaradi tega pravi, da v bistvu človek razvija, oziroma volja sama, da je razvija nejevoljo na čas in njegov tako je bilo. Da volja vedno na nek način caplja za časom in zaradi tega sovražna do časa in do same sebe. Ne. Ne? Se pravi, volja se pravzaprav začne sovražiti. Ne? Mislim, imamo pravzaprav to, meni je to zelo blizu, to je neka tema, ki mi je, to pa res lahko rečem, da je bila ena mojih prvih, ki me je v filozofijo gnala. V bistvu ta neka, se spomnim, vi ste imeli v enem podcastu, ki sem ga gledal, ste razpravljali o tem, kako pravzaprav ste se na neki točki zaveli, da svobodne volje najbrž sploh ni. Ampak da je to nekaj zelo odrešujočega, pravzaprav v nekem smislu. Ker enkrat ugotoviš, sej pravzaprav jaz ne morem nič kot en padec, bi rekel, v eno prostost, no, paradoksalno, ne, mislim, ki je... Ja, ker ne morem, ni treba, ne? Ja, in ta ni treba je odrešujoč, ne morem je pa druga plat kovanca, ki je pa lahko zelo strašljiva, ne? Ja. In oboje ima to, ne? Oboje ima, ne, ker mene pa pač popolnoma obratno, mene pa v bistvu obsedalo to, da ja, svobodne volje ni, ampak vseeno bom s to lažjo vedno mogel živeti. Vedno mogel ravnati na način, kot da je neka svobodna volja, mislim pač. Ja. In smel, mislim, zaradi tega pač ne, mi je bilo zoprno vstati.
Zdaj se bom nekje v neki točki se mogel reči vstan in se bom hkrati s tem nekaj zlagal. Ja. Res ni bilo enostavno življenje. Ampak če se vrnem, mislim, k tej nevolji na čas in njegov tako je bilo. Ne? Mislim, večno vračanje, ne, je na nek način neka operacija, ne, ki ne bi omogočila to, da se človek vendarle v razmerju teh svojih časovnih dimenzij na en boljši način sestavi. Ne. Mislim, se pravi, ne, še zmeraj ni svobodne volje v pravem pomenu besede, ampak vendarle je tisto, kar je bilo šele pred mano na nek način. Ne. In tudi, mislim, nasplošno so Nietzscheve teze glede volje, ne, mislim, je zelo fascinantno tudi to, ne, da v bistvu, on bo prvi, ki je rekel, seveda svobodne volje ni, ne. Ampak hkrati je pa še večja laž govoriti o nesvobodi volje. Ne. Mislim, ker pač volja kot taka je že svobodna. Ne. Vprašanje je edino, mislim, ali za njo dejansko stoji nek subjekt, ali sem jaz mogoče celo bolj v napoto, mislim, z nekim svojim nadjazom ali kakorkoli bi rekli. Ja, volja do moči, ne. To sem bral, Nietzsche, ali lahko to opredeliva tudi na enostaven način, kaj je njegova teza bila tukaj? Ja, mislim, zdaj treba pri volji do moči še en od teh konceptov, ali nadčlovek, volja do moči, ker je treba biti do neke mere pazljiv. Mislim, so kočljive zadeve. Mislim, prvo, ker je treba vedeti, v bistvu ta znameniti tekst volja do moči, to je v bistvu, to ni Nietzschevo avtorizirano delo, ampak to je v bistvu sestavlja v veliki miri Nietzscheva sestra Elizabeth Foster Nietzsche. Po smrti ženska je bila prepričana nacistka, no, mislim, sicer se jo tudi malo demonizira in tako dalje, ampak pač k njej Hitler hodil na obisk in tako dalje. Jaz mislim, da to knjigo zelo dobro brati, še zmeram, zaradi tega, ker so noter, bi rekel, v tem bolj strogo filozofsko, rekel, znanstvenem, epistemološkem smislu določeni razdelki, ki so skoraj nenadomestljivi. No. Seveda, to je izbrano iz Nietzschevih spisov iz zapuščine, ki so pač en kompleksen korpus, s katerim se moraš ukvarjati zelo potrpežljivo, ker pri Nietzscheju se stvari zelo ponavljajo rade. On je imel velike težave s spominom, tako imel konstantne težave z zdravjem in pogosto so ga zelo presenetile njegove lastne misli od prejšnjega dne. Mislim. Tako da je veliko ponavljanja, večno vračanje, tudi tukaj zelo prisotno. Ne. Tam je pa v bistvu na en zelo zgoščen način, na katerega se pa tudi Heidegger dosti opiral v svojih študijah Nietzscheva, bi rekel, ta epistemologija, no, zbrana, mislim, da je 3. poglavje volje do moči. Tako je absolutno knjiga, ki se vsem splača vzeti v roke. Ne. Je pa treba imeti neko zavest, da Nietzsche sam se ni odločil, da bo njegovo neko temeljno delo imelo naslov volje do moči. To je mogoče bil eden od možnih naslov. Drugi možen je bil spet večno vračanje, vrtel se, on je konstantno, če berete njegovo zapuščino, je se konstantno nekaj načrtoval. On je bil filozof neke operacije, skoraj vojaške operacije. Skozi vse posod je imel kazala, naslov bo tako, pa naslov tako, mislim pač se nekaj se konstantno spreminjal. Ne? In sam pravzaprav tega temeljnega dela ni nikoli realiziral. Ne? Zdaj, volja do moči, ne, mislim pač kot pojem, rekel, morda tega temeljnega dela nikoli ni realiziral, tudi zaradi tega, ker je sam po dvomu v neko to temeljno postavko tega koncepta. Ne. Zdaj, kaj je volja do moči? Po njegovem je to čisto enostavno odgovor, mislim, da po njem lahko povzamemo, je to temeljna lastnost vsega bivajočega. Ne. Se pravi, kjerkoli sem opazoval življenje, tam sem našel voljo do moči. Heidegger upravičeno izpostavlja tudi, da v bistvu volja do moči pomeni pri Nietzscheju isto kot življenje ali postajanje. Se pravi, v bistvu tudi nek dinamičen princip. Ne. Po drugi strani se pa pri Nietzscheju, ki je tako zelo staje na to heterogenost življenja, pravzaprav moramo vprašati, ali je dejansko hotel staviti na nek enoten princip, ki bi pravzaprav celo življenje pod njim zajel. Ne. Seveda je pol še volja do moči, ima še eno, mislim, ne, dimenzijo. Ne. Zdaj,
karkoli raziskujemo, ne, v tem nekem spoznavno-teoretskem smislu, moramo obravnavati na način, da gre v bistvu na nek način za vprašanje moči. Tudi če gre za neke aspiracije k nečemu na vides višjemu, neki duhovnosti ali karkoli, bo vprašanje vedno vprašanje moči. Ne. Nietzsche pravi tudi pravzaprav, kar je imel zelo veliko vpliv tudi na Foucaultjevsko smer pravzaprav kasneje, da v bistvu tudi v podrejanju, ne, je vedno neka forma moči. Ne nazadnje smo rekli, da pravzaprav osrednji dogodek zgodovine po Nietzscheju, ne, je pravzaprav dogodek, kjer volja do moči šibkih prevlada nad formo volje do moči močnih, ne, in tako dalje. Ne. A smem samo nekaj vprašati vas, ki ste toliko časa brali Nietzscheja, pa imam jaz neko zmedo v glavi glede tega termina moči, pa volje do tega. Zakaj, a ne bi bilo bolj točno reči volja do dobrega? Zato, ker moč se mi zdi, da je podrejena dobremu, ne? Če jaz verjamem, da je dobro imeti moč, potem imam voljo do moči. Ampak jaz v končni fazi, kristjani ne želijo moči v tem življenju, zato se podrejajo, ampak imajo voljo do dobrega za sebe. Zakaj ne bi uporabil ta izraz dobro? Zakaj uporabljati izraz moč? Ja, kle ste se dotaknil, kar temeljnega konflikta, tega tipa, nekega loka filozofije, ne, se pravi, v bistvu, pri Platonu je dobro, ne, mislim to, ne. Pri Nietzscheju je moč, ne, in Nietzsche bi rekel, da pravzaprav ta temeljna prevara, ne, mislim, pravzaprav platonizma je prav to dobro na nek način, ne, mislim, da je se tudi pri Platonu samem obstaja ta obračun med Trazimahom, Platonom, mislim, med sofisti, ki pravzaprav dajo poudarek na moč in Platon, ki daje poudarek na neko dobro, ki je pa seveda neko dobro v nekem že moralnem smislu. Ne? Ja. Ne? In pri Nietzscheju je cela pravzaprav ta onkraj dobrega in zla, ne? Cel ta motiv, ne? Pravzaprav izhaja prav iz te neke genealoške študije, ne? Kjer pravzaprav je ta izum dobrega pravzaprav sekundaren vis-a-vis primarnega izuma zla, ki je primarno resentimentalna morala, primarno definira zlo v tistem, kar je bilo prej dobro. Ne? Se pravi, je močni, plemeniti, vse tisto, kar kakorkoli diši po neki moči, neki uzurpaciji, nekem gospodovanju, to je a priori zlo in šele vis-a-vis tega se v moralnem smislu pravzaprav začne definirati neko dobro, kot vis-a-vis tega. In to v najširšem smislu, Nietzsche bo rekel, je pravzaprav ta moralni izvor pojma dobrega predhodi kateremu koli drugemu, ne, pravzaprav pomenu. Ne. Zaradi tega je pravzaprav pri njem vedno tudi tam, kjer na vides iščejo dobro, ne, v ozadju je vedno neka strategija, kako pravzaprav priti do neke moči. Tako Nietzsche. Ne. Pa ne vem, če bi se s tem poistovetil. To mi je zelo tuje. Bolj na Platonovi strani. Ja, zgleda. Ja. Ampak tako res poistovetam se s tem, kar ste rekel, neko stanje obstaja, nima polarnosti, neka enost je in čim kreiramo nekaj, moramo kreirati zlo. Ne moramo kreirati boljšega od tega, ne? Moramo nekaj slabšega od tega stanja. Ne? To mi je blizu, ampak jaz bi se pol osredotočil na to, dobro pa zlo ali pa dobro pa slabo, namest moč se mi zdi podrejena temu. Krepko. Se moramo tudi vprašati, kaj pravzaprav je moč. Ne? Zdaj, Tukaj se v bistvu spet lahko malo zavrtimo v nekem podobnem krogu. Ne? Mislim, po eni strani seveda je vedno malo naivno, ne? Reči, mislim, moč je nekaj čist drugega. Ne? Moč sploh ni to, da imaš moč. Mislim, ne? Sem po drugi strani, ne? Pa pravzaprav pri Nietzscheju, ne? Mislim, tako kot sem že rekel, mislim, je v bistvu, da imaš moč v sodobni družbi, moš vedno narediti nek kompromis z moralo, z suženjsko moralo. Mislim pač, ne, se pravi, neki vis-a-vis nečesa drugega pravzaprav to miriti. Ne. Ampak, ja, ne, tukaj so pač različne poti, ne, mislim, zdaj pač ta
Nietzscheva je analiza pravzaprav moči, ne, mislim pač je imela pravzaprav velik vpliv še pri Foucaultu in naprej, ne, mislim, obstajajo pa drugi filozofi, ki bodo vztrajali pri pojmu dobrega, ne. A mislite, kaj pa te njegove zdravstvene težave? A ste se kaj s tem ukvarjal, razmišljal? Recimo, vem, da je imel glavobole, močne, potem celo neko psihozo, oziroma mi bi opredelili to kot psihozo, ne? Absolutno. In to tudi zelo tako nedobro smrt, ne? Ja, v neko hudo megalomanijo, no, je na koncu zapadel. Mislim, seveda to je dejavnik, no, v njegovem celotnem pravzaprav opusu, no. Je v bistvu ta nek nenehen boj, no, mislim, s svojim zdravstvenim stanjem. Ne. Odkle pravzaprav mogoče tudi ta njegov sistem, mal nenavaden sistem vrednotenja, ne, mislim, to visoko, nizko, ne, bolj kot, bi rekel, dobro ali zlo, no, mislim, ne. Pierre Klosowski, en znan interpret je razlagal, da v bistvu v veliki miri pravzaprav odkle pravzaprav izhaja iz teh njegovih nenehnih bojevanj, mislim, kako pravzaprav preživeti, no, ta bolezenska stanja, ne. Zdaj, zanimivo tudi obratno, ne, nekateri filozofi pravijo, da delno tudi Klosowski, predvsem Badiou, no, še pravijo, da delno je pa tudi njegova filozofija mogoče ta, ki je njega v končni fazi na neki točki odpeljala čez mejo, no, bom rekel. V nedobro smer. V norost, ja. Ko to rečeva nedobro, ja, ali rečeva nemočno? A je imel on takrat večjo moč ali je imel manjšo moč? Ja, mislim pač, ne, zdaj, če govorimo čisto o nekih, mislite v teh bolezenskih stanjih. To je zelo zanimivo vprašanje. Kar on kot posameznik se je ukvarjal z močjo, pa nemočjo, in jaz bi opredelil, saj moje izkušnje so z mojim umom, pa norostjo, saj ego to tretira kot izjemno nemoč, ne. Jaz nimam kontrolo nad svojimi mislimi, ne. Zdaj sem lahko zaveden, da jo imam, kot so prej opredelili, ampak vseeno je to boljše stanje, se mi zdi, da imam kontrolo nad svojimi mislimi, kot da sem čist šibek. Ja. Niti nad samim sabo nimam kontrole. Ne? Ja. Drži, mislim, zdaj, v bistvu, seveda, bi rekel, prav ta študija od Klosowskega, no, mislim, zdaj malo mi uhaja iz spomina, no, ampak imel ogromno pravzaprav teh poudarkov, mislim, teh pravzaprav nekih ciklov v Nietzschevem življenju, ne, se pravi, da v bistvu on je zelo kratko obdobje pravzaprav lahko delal. Imel je tudi hude težave zaradi teh migrenskih glavobolov, in to ni bilo zelo ekstremno, no, mislim, Nietzsche se je pač konstantno, je bil v nekem procesu nekega samozdravljevanja, večno je potoval iz enega kraja v drug kraj, ker mu je neka klima bolj ustrezala od druge v določenem letnem času, skratka, to je bil nek konstanten cikel, kjer je pravzaprav ki je tudi mogoče tudi to idejo večnega vračanja do neke mire s tem mogoče povezati, ne, se pravi, da v bistvu v nekem trenutku, ko je neko bolezensko stanje nastopilo, ne, je to vzel tudi kot neko olajšanje, ker je pravzaprav se začela neka faza, kjer se mu bo na neki točki lucidnost začela tudi vračati, ker je imel ta konstanten cikel, ne, mislim, se pravi, ne, imel neke momente ekstremne lucidnosti, potem je pa pač pravzaprav v take bolečine in stanja zapadel, da je pravzaprav na nek način izgubil tudi spomin na to, kar je pravzaprav prej počel, ne, tako da Kako se vam pa zdi uporabno to, da mi gledamo posameznike v zgodovini, pa opredeljujemo, to se mi zdi dobro življenje, to se mi zdi slabo življenje, in ko to opredelimo, po svojemu mnenju, rečemo, dobro je slediti tem vrednotam, pa dobro je slediti temu načinu mišljenja, pa lahko za primer vzameva, ne vem, Jezusa ali pa Budo, recimo Buda, mogoče malo boljši primer v tem smislu, da rečemo, mislim, da je on dobro živel. Ne? Vsaj ta koncept nirvane, ki jo je dosegel, ne, v narekovajih, to želim emulirati. Ne? In
zdaj poslušam, kaj on govori, pa kaj on predlaga, pa rečem, ta pot se mi zdi boljša. Ne? Potem imam pa enega drugega posameznika, recimo Ničeja, ta pot se mi pa ne zdi toliko, mogoče se mi zdi celo malo strašljiva, iskreno, ne? Pa ne dobra. Meni se v bistvu Ničeva pot ni bila spet, jo je res treba malo v okviru njegovega koncepta onkraj dobrega in zla, se mi zdi vzeti. No? Mislim, pač je imel ena razburljiva pot, no? Z vsemi, mislim, tudi to njegovo, ta konstantna težnja afirmirati življenje, ne? Onkraj dobrega in zla. Ne? Mislim, ne? Se pravi, tudi, to pomeni tudi sprejemati to njegovo bolezensko stanje na nek način, kako pravzaprav pogosto je premišljal celo o samomoru in tako dalje. Ne? Mislim, ampak iskal pravzaprav, kako tudi v teh najtežjih bolezenskih stanj najti neko, tudi zdravilno misel, ne? Mislim, v tem pravzaprav ciklu večnega vračanja enakega, ne? Ki je recimo tudi, ki govorite, mislim, je ta ideja, ne, večnega vračanja njega ne bi popadla, da se to gotovo veste, mislim, nekje nekem sprehodu, on se je izjemno rad sprehajal po gorah, ne, in je v okolici nekega jezera Silva Plana, ne, Sil smeri, ga je pravzaprav ta ideja popadla in je bila na začetku pravzaprav bolj kot neka tonaliteta duše, kot že izoblikovana misel. Ne? Se pravi, tudi ta forma, ki jo mi poznamo v večnem vračanju, ne, to je pač, v tistem času je to dejansko napisal, ne, ene par teh izpeljal, ne, ampak kaj dejansko se je godil, ne, v tem, mislim, ogromno enih stvari je hkrati imel pravzaprav na umu, ne. Od kritike substancializma, do teh problemov afirmacije življenja, do tega neke kozmološke pravzaprav nekih vprašanj. Ne? Mislim, ne? Tako da neka zdaj, ali je bilo njegovo življenje dobro ali ne? Tisoč ljudi bi vprašali, a se vam zdi to življenje dobro? Jaz mislim, da bi dobila odgovor, da ni dobro. Ja? Z vidika trpljenja, če enačimo, trpljenje je nedobro. Jaz mislim, da on bil človek nekih izjemnih umskih ekstaz. Pogosto je pisal o tem. Mislim, pač malo na meji, ne? Spet tega, malo med megalomanijo, pa tem, recimo, ko sem v to večno vračanje ideja pojavila, je pisal enemu svojemu kolegu Kozelicu. Ne vem, dragi prijatelj, začela so me popadati neke misli, ki so me odposlale v predhodnico vseh drugih ljudi. Pravi, mislim, nekje, ne, tako da... Taka ekstremna doživljanja, bi vi rekli. On je bil človek ekstremnih doživeti. On je v bistvu začel svojo pot, tudi zelo je bil povezan s tem wagnerianskim gibanjem, ne, se pravi, zelo tudi z glasbo, z umetnostjo, z nekjo... Tudi odkle. Ne, jaz mislim, da tega, on je bil kasneje sicer zelo kritičen do Wagnerja, predvsem zaradi tega, ker je Wagner, kot je napisal nekje v bistvu, da je v wagnerianskem gibanju wagnerianec prevladal nad Wagnerjem. No, mislim, skratka, v bistvu ta neka tudi krščanska... Delno krščanska, pa v prvi vrsti neko nemško malomeščanstvo, takrat bujanje te nemške, nič to ni bilo blizu. Mislim, on je dejansko, v mladih letih je bil pravzaprav neke sorte nacionalist, bi rekel, ampak on se je zavzemal za nek koncept, ki ga je imenoval kulturna enotnost Nemčije v najvišjem smislu, in ki je v bistvu že od samega začetka videl pravzaprav neki opoziciji z političnim združevanjem Nemčije, ki je v istem času potekalo. In na koncu je rekel, da prav ta politična združitev Nemčije pod Bismarckom na nek način uničila tisti presežni potencial, ki naj bi ga imelo ta v bistvu bolj neka kulturna, Hegel je povezana s skladatelji, z umetniki, skratka nek precej hecen idealizem, no, mislim, je bil okrog tega, ne, mislim, pač pri Nietzscheju prisoten. Ne. Je pa dejstvo, mislim, da njegova filozofija, pa ko je prekinil z Wagnerjem, postala precej boljša, no, mislim, pač je pa
Ampak se vidi, no, mislim, je človek, ja, nekih titanskih doživetij, ja, tudi, mislim, tako da pri njem je po moje, ja, zdaj, lahko rečete, mislim, tako, greva to igro, ne, da obstajajo pri kakšnih azijski modreci, da so neko bolj umirjeno, uravnoteženo življenje najdel, ne. On je pa človek ekstremov, ne, ekstremov, ki so pogosto zelo sovpadali. Ja, po mojem od vsakega posameznika odvisno, kako to vrednoti, ne? Kaj se mu zdi dobro pa slabo. Ne? Ja. Sem tako tezo sem dal, da večino ljudi bi si ne bi želeli tega. Tazga uma. Ja. Najbrž ne. A vi bi si želeli tazga uma? Ja. To pa glede na poklic. Pač človek je bil toliko boljši od mene, da... Boljši, dobro, ja, slabo. Ja, boljši, močnejši, klepa lahko vse naštejeva. Mogoče bi reči z vami šel na področje postmodernizma. Foucaulta sva že nekajkrat omenila. Kaj so bile pa ideje teh filozofov? Mislim, kolikor sem se v bistvu ukvarjal z Deleuzeom pa Foucaultom, predvsem sem se dejansko učil v tem kontekstu. No? Mislim, se pravi... Moči? Ne, rekel bi, recimo, če vzamemo Deleuza, ne? On je filozof, ki je sicer neko zelo svojo filozofijo razvil, ampak v prvi vrsti je zelo direktno iz Nietzscheja izhajal. Ne? Mislim, njegova prva dela so bila v bistvu ta velike študije Nietzscheja, marsičem v bistvu še zmeraj nenadkriljive, ampak to sem jaz najbolj bral, no? Mislim, pač te njegove analize Nietzscheja in se mi zdi tudi pol kasneje, ko se bere recimo razlika in ponavljanje in tako dalje. To je vse nekje na meji interpretacije Nietzscheja, ne? Mislim, na drugi strani Foucault, veliki mislec, bi rekel, zgodovine, ne? Ki pa tudi v bistvu je v temelj, ne, svojega ukvarjanja z zgodovino prav Nietzschejev ta pristop k zgodovini, ki so ga v bistvu na začetku omenjala, ne? Mislim, da genealoški postavu. Se pa kasneje pride do nekih neke druge metode tudi razvije, kot recimo arheologija vednosti in pa to primerja na nek način z genealogijo, ampak v temelju, v principu bi rekel, da v bistvu prav ta Nietzscheva genealogija morale nek temelj pravzaprav tudi njegove analize zgodovine. No. Mislim, so pa seveda, mislim pač neki veliki razkoraki, recimo pač meni pri genealogiji morale od Nietzscheja fascinantno zlasti to, da ni skoraj nobenih dejstev not. Zelo bi rekel, gre to z roko v roki z njegovo znamenito tezo, da dejstev sploh ni, samo interpretacije so. Ne. Foucault pa obravnava dokumente, mislim, je pač zelo fascinantne teme, ne, mislim pač od zgodovine norosti, ne, mislim do zgodovine seksualnosti, neke teme, no, mislim, ki so že same po sebi, bi rekel, mislim, tako na nek način privlačne. Ne. Kaj pa mislite, da je neka prevladujoča veja danes v modernem svetu, ki jo imajo ljudje, običajni ljudje, ravnajo tako, pa se ne zavedajo, da ravnajo po tej filozofiji? Ampak kaj mislite, da je danes prevladujoča misel pogleda na svet in posameznika v njem? Ali pa kdo je od teh starejših filozofov najbolj podoben današnjemu prevladujočemu razumem, ja, mislim, skratka, kot neka mal, tisto, o čemu bi se reklo, ideologiji sodobnosti. Ne? Ja. Težko bi pravzaprav nekega filozofa postavil na pranger, ker to je v bistvu na nek način bila tudi kritika ponavadi. Ponavadi smo kritični do sodobnosti. Ne? Mislim pač in to potem dostikrat skušajo narediti, mislim pa neoliberalizem, ja, to ima korenine, v resnici je to Foucault, ne vem, mislim, ima pri Foucault, ne, nekdo drug bo rekel, ne, se to je Kant, ne vem, mislim, pač nekdo rekel, Nietzsche je odgovoren za to, mislim, v bistvu, ja, filozofija pušča za sabo ene sledi, mislim, formira civilizacijo, samo po mojem ne na ta način, no, mislim,
da bi rekel, da je zdaj pa temelj neke sodobne, kaj sem recimo, neoliberalistične ideologije, ta filozof. Do neke mire sem imel to skušnjavo, ko sem bil mlajši, no? Ker sem v bistvu prav ta momentum svobodne volje, svobode in tako dalje, ki je za moje pojme, mislim, ima veliko skupnega tudi z neko strukturo oblasti, mislim pač, človek mora biti svoboden, zato je lahko kriv, da je lahko odgovoren ob tem, da mogoče svobodne volje sploh ni. In sem si potem, v bistvu sem imel neko ločnico, mislim, so pač obstajali filozofi, ki so za vsako ceno hoteli svobodno voljo upeljati za to, da bi pravzaprav neko moralo, okrog nje etiko zgradili in je recimo Kant šel noro na živce iz tega razloga, mislim, pa najbrž zaradi tega, ker sem Ničejanc, pa Niče Kant, to je konstantna vojna bila, mislim, na nek način. Ampak danes pa ne gledam več na to na ta način. Ne bi rekel, da je nek filozof v zadju aktualne ideologije, to bolj nek širši pojav. Če se vrnemo na čist prvo stvar, ki sva jo odprla, sva govorila o uporabnosti. Pa recimo, da lahko rečeva, da je nekaj, če je uporabno, je dobro. A bi se strinjali? Ja, zdaj, kot zastopnik ničejanstva se ne smem. Ker pač uporabno je tisto, kar nečemu služi. Nečemu drugemu. Filozofija mora pa služiti sami sebi, pravzaprav neki svoji nalogi postavljanja nekih novih vrednot. Kaj mislite, da je bilo uporabnega v Ničejevih idejah ali pa življenju, ali pa sploh to, da je obstajal? Mogoče lahko rečete za vas ali pa za tale najin pogovor. A je sploh kaj uporabnega za slehernika? Ogromno. Mislim, da je en filozofov z največjim vplivom. Zakaj dobro bi bilo Niče? Evo, tako, to je vprašanje mogoče. Ja, Niče sam bi rekel, da on je bil zagovornik teorije, o kateri nismo govorili danes, perspektivizma. In bi rekel, da ko govorijo o asketskem idealu, rečem, mislim, kaj je asketski ideal, pa rečem, mislim, za vsakega nekaj skoraj nekaj čisto drugega, ne, mislim pač, ne, in tudi Ničeja se je vedno brali na ta način, mislim pač, ne, da vsak ga je razumel na nek svoj način, hkrati ga je strašno bilo strah, da ne bo razumljen predobro na napačne načine, no, mislim, ne. Dejstvo pa je, mislim, da se mi zdi prvič nekdo, ki se ukvarja s filozofijo, je mislim, da pri Ničeju ogromno enih res temeljnih prelomov, mislim, pač na tej ravni. Mislim, sicer pa pač, mislim, in za nek prerez, mislim, neko pogled, mislim, rekel, in v vprašanje morale, vprašanje etike, vprašanje tudi nekega, pravzaprav, kako bi rekel, ob Ničeju dejansko se da na nek način eno dimenzijo filozofije osvojiti, tudi če se ne ukvarjaš poklicno, recimo s tem. Mislim, da eni filozofi so zelo hermetični, ne, mislim, pač ne priš, mislim, pri Ničeju pa to jasno, mislim, dejansko, ko gledaš, ne, v svetu podcastov, pa to, mislim, ljudje, ki znajo Niče, bom rekel, morda nek tudi mal preprostejši način lansirati, ker je sicer vedno mal tvegan, mislim, ampak to je veliko interesa obstaja. To so vprašanja smisla, vprašanja življenja, ogromno tega, no, kar si pravzaprav predstavljamo kot neko filozofijo, ki ni čist tista neka filozofija nekih zapršenih formul, ne, pri njem. Ja, Aleš, jaz bi se vam res rad zahvalil. Hvala vam za vabilo. Nekaj zanimivih premolkov je bilo, ampak je bilo prav prijetno. Vse je dobro, pa res mi je bilo zanimivo se z nekom pogovarjati, ki je to globoko šel v to tematiko, v katero jaz nisem šel tok, ampak ja, to je vse del tega mozaika življenja. Ne? Eni se s tem ukvarjajo, drugi se z nečim drugim. Drži. In to je res, moramo biti hvaležni, da imamo tak ki je sposoben vse te aspekte sploh držati v sebi. Ja. Heterogenost. Ja. Blazno, ja. Ja. To je Niče, ja.
Tudi hvala vam, Aleš, bodite dobro. Hvala za vabilo. Ej, močno.